Да, циркала клина. Так раньше жили. Ženska imela, če imela doma, ne, streho nad glavo, pa hrano, pa da je mož ni preveč tepu, je bila vesela. Ni preveč tepu, ni prav. Pred maša ali pa maši, pred, da se pa spojila. Čakko je. Tako, jaz prav, a parinemo. A parinemo. Gremo pa rim. Gremo za kapo še kul. Kaj da ga lov? Vamš pa to za eno pizdarijo, tole. Ignoranc. Zanimljivo. Zelo. Taki rato, ki še bo. Ja, to snimeš. Sliša, sliša. Vse sem vedel. Jaz sem ti povedal že januarje. Vem, sam jaz sem videl to že dve leti nazaj. Pa se vedel, da je dve leti dvaj januarje na danes. Se mi sprašal. No, pa pridete vsi na Škoc. Okej. Okej. Premorska dejta pa ben brazo. Ja, ja, ja. Jaz sem jaz zunim na servis mobilom dva, tako da ni pa nič. Najboljš pa vsakič lepo tam na imperiju prvo, pa mi slikam. Za vas. Mene je bilo vse všet, sam vreme v kurcu. Ja, vreme je bil pa apen. Ja. Bus